Lepo pozdravljeni. Jaz sem Dušan Malič v imenu Večgeneracijskega centra Zasavje, ki deluje pod okriljem Zasavske ljudske univerze, vas prav lepo pozdravljam. Današnja aktivnost oziroma tole predavanje poteka v okviru tednov vseživljenjskega učenja. Današnji naslov oziroma tema predavanja je VDC, se pravi Varstveno delovni center Zasavje, skozi čas. Danes so z nami, se pravi, Igor Gošte, ki bo vodil pogovor, pa Ana in Špela Režun. Jaz vam želim, bom rekel, prijetno urico, bom rekel, sodelovanja oziroma poslušanja, no. Tako da, evo, to je to, no. Jaz se vam zahvaljujem za današnjo udeležbo, no, več bojo pa, bom rekel, tukaj Igor pa Ana, gospa Ana pa gospa Špela. Hvala. Hvala, Dušan. Hvala pa tudi vsem, ki ste prišli na ta dogodek. Jaz moram reči, da sem se z Varstvenim delovnim centrom zdaj Zasavje srečal pred skoraj da 40 leti. No, takrat je Varstveno delovni center soustanavljala pa tudi dolga leta vodila ena od mojih dveh gosti, mama Ana Režun in njena hčerka, doktorica Špela Režun. Ana, pa bova kar midva začela. Prej so otroci obiskovali osnovno šolo Slavka Gruma. In kaj se je potem, ko so šolo zapustili, dogajalo z njimi, ko še ni bilo varstveno delovnega centra? No, takrat pred mnogo leti je veljalo, da do 18. leta so bili šolarji. Po končanem šolanju na osnovni šoli dr. Slavka Gruma pa je bila pot za njih končana. Kdor je želel, pač jih je imel doma in se z njimi pridno ukvarjal ali pa ne. Zato je nastala potreba po vključevanju starejših od 18 let. No, in začele so se akcije, ki so pripeljale do ustanovitve delavnic pod posebnimi pogoji 6. januarja 84. leta, ko so vse tri občine stopile skupaj in z minimalnimi sredstvi odkupile staro hišo tam iz leta okrog 50, ki je zadovoljila najnujnejše potrebe. Dve sobi, majhna kuhinja, kurilnica. No, in v tej stari hiški se je pričel odvijati program Delo in usposabljanje za odraslo, duševno in telesno prizadete osebe. Kje so pa prej bili, dejala si, doma? Kako je bilo prej za te občane, recimo Zagorja, Hrastnika in Trbolj poskrbljeno? So bili pač doma, pri starših? Prej se je vsak pač znašel po svoje, vendar se je že takrat začelo po 18. letu na osnovni šoli dr. Slavka Gruma v starem proletarcu, v res neprimernih prostorih, odvijati nek program, neke delavnice, tako da so bili vsaj nekaj ur na dan vključeni in da so bili starši nekako razbremenjeni. Ana, pa se je takrat dogajalo, ko so otroci, skoraj da že odrasle osebe, zapustile osnovno šolsko izobraževanje, da so bili nekako odrinjeni na obrobje življenja, da so bili nekako zaprti med štirimi stenami doma, da niso bili toliko vključeni v družbeno življenje kot recimo ostali občani. Se je to poznalo? Je bil ravno zato potem ustanovljen varstveno delovni center? Ja, glejte, to je skoraj 40 letja nazaj in mnogo naših oseb so starši pač imeli doma, recimo kmetje, na kmetijah so bili pač za deklo in za hlapca. In ko smo mi začeli z delavnicami pod posebnimi pogoji, smo hodili skupaj, Franjo je bil socialni delavec, Franjo Bizjak, moj sodelavec, in Milan Bedrač, hodili smo od hiše do hiše in prepričevali
oziroma podajali nek razumen predlog, zakaj naj svojo sestro oziroma hčerko ali brata ali sina vključijo v tako inštitucijo. Veste, v začetka to ni bilo niti dobro, niti pozitivno sprejeto, vendar pa je s časoma začel ta ozaveščanje in prodor te pozitivne misli nastopati in iz tistih prvih 21 uporabnikov, ki so začeli 84. leta januarja, je kmalu število naraščalo. Kar tako, veste, 30, 40, 50, 80. No in ko sem jaz zapuščala varstveno delovni center 1. julija 2014, jih je bilo že vključenih skoraj 120. No, jaz upam, da ne zamerite, glede na to, da res že dolgo sodelujem z vsemi tistimi, ki delajo v varstveno delovnem centru in tudi tistimi, ki so uporabniki tega zavoda, da se že dolga leta poznamo, se tikamo, ne, tako da upam, da ne boste to vzeli kot slabo. No, takrat, ko je številka rasla, število teh uporabnikov v varstveno delovnem centru, je pa rasla tudi tvoja hčerka, Špela. In Špela, ti si se tudi zgodaj srečala z delovanjem varstveno-delovnega centra. Kako? Verjetno tako, da si najprej da je prišla se malce k mami pocrklat po šoli? Ja, mami je začela delati v varstveno-delovnem centru oziroma v delavnicah, ko je šla iz vrtca s Trbovle. In jaz sem bila takrat v drugem razredu osnovne šole Ivana Skvarča in vem, da sem imela glasbeno šolo, pa je mami rekla, prid vmes pač nalogo narediti, pa še videla, kje delam, pa vem, da sem pozvonila. Še zdaj vem, da mi je odprla Nevenka Delalutova, to je ena naša uporabnica, ko je danes tudi v bivalni. In jaz niti nisem vedela, da je to pač uporabnica, meni se je zdaj to normalno kot zaposlena, odrasla oseba. Tako da dejansko vidiš, da kot otrok nimaš predsodku, ne veš, kdo je kdo, kaj bi nekdo mogel biti, ampak se to ustvarja potem v družbi, ne. Tako da mi tisto ti vedno ostane in si potem misliš, ja, na kak način si pa sploh delaš razlike, ne, da je pa zdaj to nekdo drug. Zdaj tega jaz velikrat pravim, da smo vsi skupaj zasavski VDC-javci, ne. No, vem, da je bila mami, najprej sem sodeloval z mami, zelo 100%, ko je bila v službi. Kaj pa je tudi domov nosila službo? Ja, mi dejansko, najbrž je tudi pač to moja slabost ali pa prednost, ni bilo nekega ločevanja službenega pa privat življenja. Velikrat, ne vem, če smo se pelale, ne vem, ko nas je pelala v Ljubljano, pa je bilo nekoga treba še, ne vem, v polje, na primer, pelati ali pa kamarkoli, smo se pač skupaj pelali, ne, na pregled, jaz v Ljubljano, tako da pa je bila to nedelja, je bila to sobota, so bili to frizeri popoldne, če nekdo od svojcev ni imel časa, tako da ja, včasih se je oči malo najezil, ne, to se spomnim, drugač pa, ja, to je pač naše življenje. No, sicer je bil pa tudi oči, tvoj mož vpet v delo in je verjetno kot župan, prvi župan Zagorja tudi delo nosil domov. Seveda, ampak on je tudi, bom rekla, zaslužen, da smo se mi potem leta 1992 osamosvojili, kajti kot enota osnovne šole dr. Slavka Gruma, nam je bilo napredovanje onemogočeno. In mi smo takrat dobili eno navezo z gospo Jožico Puhar, ki je bila takrat ministrica za delo, družine in socialne zadeve. In želeli smo to staro hiško, ki je zjutraj bilo minus 4 stopinje, ko smo začeli delati, nekako začeti obnavljati. In je rekla takole, glej Ana, enostavno, nimamo žakla za vas, domovi so v VDC-ju oziroma delavnic pod posebnimi pogoji pa ni nikjer. Ampak bila je duša in je takrat iz tega žakla domov, recimo za naše delavnice, dala denar, da smo mi prvo adaptacijo na Trboveljski cesti 6 izvedli. No in potem se je zidalo, kar naprej so bile želje, seveda uporabnik število je naraščalo in se spomnim, ko je bil naš minister za delo Rop, Anton Rop, je prišel k nam na obisk, ne, ko smo mi 13 let smo pelali akcije za novo gradno
In je rekel, veš, Ana, me tako lepo potrepljal po rami, po hlevnih učit zgra pa veliko en hlevček. Ja, se rekla to, ne, sam, mi nismo ovce. Ne? No in takrat se mi zdi, da se je potem nekak začela ta žoga odvijati, da smo zasuli ministrstvo s papiri, številkami, z argumenti, z načrti. No in tako je nekako se ta zgodba vlekla, da smo 99. leta bili potrjeni v državnem proračunu, seveda z močnim lobiranjem. Takrat moram povedati, da nam je zelo veliko pomagal podobnik Janez in še nekaj političnih struktur, kajti veste, tako težka stroka, kot je recimo obravnava vseh prizadetosti, enostavno na teh državnih nivojih brez politike ni nič. No in uspeli smo, bili smo v proračunu, seveda se je pa potem politika spreminjala, pa so bili naši, pa vaši, pa njihovi in vedno je padlo v vodo. No? Tako smo potem leta 2002 začeli z gradnjo, 2000 smo postavljali temeljni kamen, bilo je slovesno, ker sem bila prepričana, da bomo čez en mesec začeli z gradnjo, ampak je spet padlo v vodo. In ko je bila v Trbovljah državna sekretarka, je prišla k nam na obisk, ne bom povedala imena, je rekla, veš Ana, nič ne morete imeti protekcije, ravno tako kot vsi ostali, zakaj bi pa pri vas se nekaj na novo gradilo? Bila sem zelo prizadeta in bom rekla, nikakor se sploh nisem trudila, da bi to povedala, da bi tudi ona mogla za Zasavje nekaj narediti, nekaj doprinesti. Glede na to, da je bila čisto v vrhu politike in na ministrstvu za delo zaposlena. No, v glavnem zadeve so stekle in tako je 2002 se je pričela gradna in 2004 novembra smo se selili v nov varstveno delovni center. Lahko pa samo še to povem za mal kot anekdoto, ampak je resnična. Murphy, a veste, ko se enkrat odloči, da bo delu dela napolno, ne? In ko smo mi že vse počistili celoten zavod, imeli vse pripravljeno za otvoritev, je iz nasprotne hiše, čez cesto, direkt v naš VDC, na tem predelu, ki je kuhinja, ta velik dojc, tovornjak, prleto, porušil se je celotna kuhinja, vse stene, sreč je bil balkon, da se je tam ustavilo, porušena je bila tudi celotna rozfraj kuhinja, no in potem iskati, kdo bo zdaj to popravljal, ker tovornjak je bil pa brez registracije in brez papirjo, brez vsega, no. In ki je mene policija klicala zvečer, dež je olivo, jaz sem bila že v pižami, sem si sam jakno dala čez pa nečevle, da je tovornjak se zaletel v našo hišo, smisla, da me hecajo, ne. No, ampak ko sem prišla tja, je bilo pa res, tako da. No, to je naša zgodba, pa še veliko takih zadev je, ampak, a veste, jaz tako rečem, ko nekaj z vsem srcem hočeš, verjameš v to, ti ni, nič ti ni žal, ne minut, ne sekund, ne, bom rekla, ne dnevu, ne let, ampak nekega dne prideš do cilja. No in nekega dne se je potem Ana tudi upokojila, vsi uporabniki se pa še niso upokojili, tisti prvokategorniki, ki so bili nekako, ki so s tabo orali ledino. Nekaj jih je še, ne? Ja. In še se čuješ, ko obiščeš varstveno delovni center. Sicer moram popraviti spovedati, ravno veliko krat ne pridem na obisk, ker imam kot upokojenka sedaj druge zadolžitve. In veste, lepo pa z zaupanjem je gledati, ko naš varstveno delovni center, ki je tistega leta 2014, ko sem se jaz upokojila, zasedel eno res dobro pozicijo v Sloveniji in na evropskem nivoju, kajti bili smo prvi zavod, ki je prijel certifikat odličnosti. To je bilo leta 2012 in seveda od tistega dne dalje je razvoj
potekal in od moje upokojitve dalje je razvoj potekal, lahko rečem, samo v preseških. Mi smo bolj zidali, pa se pa postavljali stroko, ker, a veste, 40 let nazaj ni bilo še nič napisanega. Postavljali smo normative, postavljali smo samo bit obravnave naših uporabnikov, ampak od takrat naprej, gledajte, pa tečejo stvari v dodani vrednosti in sicer tu so sedaj evropski projekti, tu so sedaj novi programi, nove želje, gledajte, nove dozidave in jaz sem lahko samo ponosna na to, kar se dogaja z našim zasavskim varstveno-delovnim centrom. Kajti kot strokovna nadzornica sem mnogo let sodelovala na področju VDC-jev v celi Sloveniji in spremljala, kake krize so nastopale ob zamenjavi direktorjev. A veste, mi smo bili ena stara garda, pač smo furali, po domače povedan, prihajali so novi, ampak mnogo varstveno delovnih centrov je ravno zaradi novih vodstvov začelo nazadvati na mesto, da bi napredvali. No, gledajte, v našem varstveno-delovnem centru, zasavskem, ni tako. In kaj ne rečem, ponosna sem na svojo hčerko. Pa jaz mislim, da tudi mi vsi. Seveda smo ponosni tudi na tvoje delo. Nekaj morava še iz skoraj da davne preteklosti. Jaz se spomnim, ne, ko sem obiskoval varstveno-delovni center še tam nad Ribnikom, kjer je zdaj bivalna enota, tudi enega prav posebnega psa, a je Noča bila? Aha. Ja, to, veste, jaz sem od, moram pogledati, glede na to, da sem že nekaj časa ven iz moje stroke, kaj je bil moj moto in motiv za delo vsa ta leta in na začetku, recimo, od Vide Taufar mi je bilo ful všeč tale stavek, iskati venomir, venomir pravo smer, tavati in iskati, in iz srca dajati, temo in luč dojeti, z lučjo stvar objeti. In mislim, da je v tem stavku povedano čisto se od tega, kako pristopiti, kako se izobraževati, kajti na našem področju, gledajte, ni nikoli dovolj vedenja in znanja, kajti zahteva od človeka znanja, od psihologije, psihiatrije, filozofije, sociologije, pa še naše stroke, da če hočeš, da si kolikor toliko dober. In ta pes? In ta pes, ja. In ta pes, moja Noča, je ravno tako. Jaz sem bila v Angliji in smo takrat sodelovali z enim Brandonom, ki je ful poudaril terapijo s psi, pet terapija se je rekli. No in jaz sem silom prilike, ker je tudi mlajša hčerka Polola imela izredno rada pse. Smo dobili kužka, ta kužek si v varstveno-delovnem centru pač tačko zlomo, no in jaz sem ga vodila sabo tako kot v vrtec, v VDC. In vmes pač sprejela, pisala poročila v Anglijo, v London in smo dobivali kar nekaj let devize in s tistimi devizami smo potem določene stroje nakupili, se veste, včasih se je dal mrsikej narediti. No, ampak obdržali smo pa pse in ker je imela Noča zlomljeno tačko, smo dobili pa še enega boksarja. To nam je svetoval naš zunani sodelovec, psihiater, dr. Rejc. No in imeli smo terapijo s psi. Noča je bila za bolj nežne duše, invalide na vozičkah, jim je nosila žogico na mizico, ki so ji metali. Rina je bila pa za take naše fante, veste, une, nabite, polne z energijo. Alo, povodec, peli Rino na sprehod. Rina ga je tukaj utrudila, da je poli dve ure lahko čist na mir sedel oziroma delu in je bil priden. Ana, še to, kako je pa družba sprejela osebe, ki so obiskovale pa postale uporabnice varstveno-delovnega centra? Jaz se recimo spomnim, pa bom kar povedal, te Repoš, sem včasih pogledal nazaj za njo, videl sem jo na vozičku ali pa hoditi, pa sem se spraševal, kakšno osebnost je, na srečo, ne, mi je bilo potem dano, da sem jo tudi na kakšnem izletu ali pa na kakšni kavici zelo dobro spoznal.
se je družba izboljšala, okolica izboljšala, poboljšala, postala bolj človeška tudi do drugačnih ljudi? Veste kaj, to je, bom rekla, vzajemni proces. Mi smo naše uporabnike vodili vse povsod. Velika odskočna deska je bila, da so v restauracijo KUM hodili na malico in se družili z vsemi ostalimi delavci, ki so imeli malico v KUM-u. Potem na letovanjih smo jih vodili na ples v hotele, v glavnem. Vodili smo jih vse povsod na vse tiste destinacije, kamor bi človek rekel, da niti ne sodijo. In veste, tako in lahko rečem za naše uporabnike, da mi smo bili nekaj posebnega, mi smo bili drugačni, mi smo bili socializirani, znali smo se obnašati, nam se enostavno ni poznalo, kaj smo, kdo smo, iz kje smo. In verjamem, gledajte, če danes pogledam ta razvoj vseh teh mojih 21-ih, glavnina je živa, mogoče tu pa tam kdo manjka, ampak če pogledam ta razvoj, pogledajte, normalizacija v pravem pomenu besede, projekt s teboj lahko, pogledajte, samostojno življenje se pričenja, vse tisto, kar smo mi vedno gojili željo. In seveda, družba je vedno bolj odprta, se ne morejo drugače. Kajti, a veste, moje delo je tudi temeljilo na tem, da to niso bitja iz vesolja, ampak so ravno tako kot mi, ljudje. In 10 let sem pisala projekt normalizacije, ne vem, spoštovanje vrednot, v glavnem tralala vse, ampak to je zdaj postalo samoumevno. Ja, ravno tako, vsi smo fajn, vsi smo dobri, vsi delamo, vsi smo sposobni kulturno predstavo, gledališko predstavo, filmsko predstavo, vsi smo sposobni vsega. Tako da, ja, živimo vzajemno. En z drugim in si pomagamo. No, prej si omenila, da ste v vseh teh letih veliko zidali, ne samo v tem pravem pomenu zidane hiš, stavb, ampak zidali ste tudi vseh osebnosti, da so ljudje rasli, pa zidali ste tudi spoštovanje vseh tistih, ki živimo izven varstveno-delovnih centrov. Ja, a veste, zelo velik pomen je bil ta dober, kako ne rečem, dobra povezava z vsemi inštitucijami. Recimo zdravstveni dom, center za socialno delo, potem lokalna skupnost, občina, župan. Seveda glavni, ki smo morali pa z njim nekak najbolj znati, pa tudi v rokavicah delati, je bil pa ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve, ki so bili pa naši nadrejeni. Ne? Tako da, ja, zelo taktno, tudi včasih, a veste, bi mi tudi malo kdaj film počel, pa bi tudi kaj rekla, tašnega, ko ne bi smela, ampak sem vedela, da ne smem, da je bolj, da sem prijazno sitna, tako kot je rekel minister, ko smo odpirali ta nov zavod. Ja, šla je čez vrate ven, pa čez okno je prišla nazaj. Je rekel, vse jo nisem mogel dol vršiti. Tako. No, Špela, pri tebi smo se prej ustavili, ko si bila še mala deklica. In kdaj si se pa ti pri sebi odločila, da boš pa tudi ti poklicno pot nadaljevala v varstvenem delovnem centru? Čeprav najprej jo nisi tu, ne? Ne, dejansko je bilo tako. Imela sem predobre ocene, ne, in bila sem preveč perspektivna, so rekli, za socialo, ne. To je dejstvo, ne. Tudi za učiteljico so rekli, da sem preveč perspektivna in to so te usmeritve, ko jih jaz nikoli ne želim, da jih dajemo svojim otrokam. Zaradi tega, ker že nekdo nekaj vseb začuti, je prav, da ga reka, starši, tudi šola, ne vem, strokovna delavka v šoli pri tem podpre, kar jaz mislim, da so čisto vsi poklici, vsa opravila, pa ne bo to kuhar ali ne vem, karkoli, če ga dela z veselam, spoštovanja vreden in je fajn, da se to podpre. Ker jaz moram reči, da sem šla kar čez težko obdobje, ker sem se pa vpisala na ekonomijo, sem jo dokončala, sem se zaposlila kot vodja kontrolinga, potem tudi svetovalka uprave najprej v Kolinski, potem v Ljubljanskih mlekarnah. Bila sem uspešna, ne pa srečna, no. Tako da sem vedela, da to ni to, naredila sem potem še magisterij iz revizije računovodstva, poslovodenja, sam nekak ni bilo to, no. In potem je tam leglih vidim Nino,
Nina je šla v porodniško, ne? Pa je bilo prosto delovno mesto, pa je bil razpis, pa je bila pač delovni, mislim, srednja šola, delovni šolc. Nekaj, mami, sem, mami, jaz gimnazijo, lahko sam probam za en let, ne? Ne, ne, ne. In pol, ne vem točno, na katero tipko oziroma kakor je bila prijava, pa komisija, pa pač vse tako, kakor je treba. Ne? Pogoje sem vse imela in potem sem za določen čas prišla pač za delo z uporabniki. V tistem času se je pa začelo tudi na, pač v novo hišo. Smo se, so se preselili, no, ko sem jaz takrat prišla, to je bilo že leta 2006, so bili že 2 leti v novi hiši in potem se je začel projekt nove bivalne enote in sem začela okoli hoditi poleg dela v delavnici še za bivalno enoto in potem se je odprlo delovno mesto poslovnega sekretarja, ker se, so se začele potrebe širiti tudi v tej smeri, se je videli, da pač se ne zmore vse, sam bom rekla, z direktorco pa z računovodkinjo v upravi pri takem številu uporabniku, ker VDC za Zasavje oziroma Zagorje prej je imel zmer, bom rekla, skoraj najmanjšo zasedenost kadra, tako da, bom rekla, so se na tak način smo se potem ukrepili. In videla sem, da dejansko bi rada nadaljevala svojo pot tukaj. Sistemi kakovosti so se takrat tudi začeli, tako da sem tudi to področje potem prevzela. In nekak leta 2011, mislim, da je to bilo, sem se pa odločila potem tudi, da bi nadaljevala to pot, bom rekla, tudi študijsko, upravila strokovni izpit. Tako da nekak leta 2011, mislim, da je bilo tisto prelomno leto, kakor sem se odločila, tudi tetovirala od zadi v ta namen, no, tako da to je bilo to. No in potem si na delovnem mestu direktorice varstveno-delovnega centra, takrat Zagorje, zdaj Zasavje, zamenjala mami. Verjetno pa se je kaj govorilo, aha, zdaj bo pa hčerka naprej. Ja, meni je bilo, ne vem, se bo tudi mami povedala, meni so bilo to najtežje, ne vem, 3, 4 meseci od razpisa do tega, ko veš, da, ne vem, da zmoreš, da tudi če bi se sam nekam prijavil, kjer ne bi bila tvoja mami. Sam bom rekla, da sem vse skupaj preživela, je tukaj velika podpora, bom rekla, uporabniku, njihovih svojcev in predvsem zaposlenih, ne. Če ne bi jaz imela v zaposlenih te podpore, pa v končni fazi tudi v članih sveta zavoda, ne, mislim, da ne bi nikoli sprejela niti kandidature, ampak bi pač raje zamenjala pol svojo poklicno pot, mogoče ostala še kot strokovna delavka in nadaljevala kje druge. Mislim, da bi nekaj povedala še mami. Jaz bi tole rekla okrog moje špele, da je dobivala ponudbe recimo iz Leka pa od teh velikih firm, da bi šla za vodjo kontrolinga, ne, ki mi je potem pokazala maile, zamenjala plačo tam 1000 evrov recimo za magistro ekonomije za tam okrog 10.000 bruto in to ni nič pomenilo. Rekla mami, gle, pa ko bom jaz s tem denarjem? Zjutraj v 5 gremo v Ljubljano, zvečer ob 10 bom prišla nazaj, jaz tega denarja niti zapraviti ne moram. A ni boljš, da imam tega Jurija, pa imamo lepo življenje, delam tam, ko sem srečna, delam to, kar sem srečna. In jaz sem to tudi sprejela, verjetno pa naš oči, po moje se je kdaj obrnil gor nad Oblaki, da sem to podprla. Veste, bilo je pa tudi tako, tudi za mene je bilo zelo težko in do zadnje minute, ko je bilo konec razpisa, da se je treba prijaviti, se nihče ni prijavil. Vsi so vedeli, da po 35 letih vodenja zavoda grem v pokoj, a ni bilo niti ene prijave. V vseh teh letih, kar sem bila direktorca, se nikoli ni nihče javil. Tako da pa smo pa, ja, špela, da se prijavil, ampak bila je vede, ker kot magistra ekonomije ni bila sposobna za direktorja varstveno-delovnih centrov. In v tem času je ona že delala študij doktorat iz gerontologije. Ampak veste, še en nonsens je recimo v tem našem sistemu. Glejte, mnogo je dobrega, odličnega, ampak normativi, ki sem jih jaz postavljala s skupino, toli skoraj 40 let nazaj, 35, veljajo še danes in so totalno zastareli, zakrnjeni in ravno tako sistemizacija delovnih mest,
da recimo, jaz sem šele zdaj začela dojemati, da to, jaz sem moje delovno mesto, pač varstveno delovni center, ja, ampak nič kaj posebnega, nič kaj visoko letečega, pač jaz sem se čutila tukaj poklicano in sem uživala v tem poklicu. Ampak, glejte, sedaj, za naprej, pa rabiš za en tak zavod, ne samo znanje sociale pa defektologije, recimo jaz sem pa dva faksa, sem pa še socialo delala, delala sem mednarodni študij menedžmenta in sem se sproti izobraževala, da bi bila boljša na delovnem mestu, ne. Ampak, glejte, ko pa hočeš ti zaposliti človeka, ki ima kompetence, ki ima znanje, ko, ne vem, in stroke in ostala znanja, ja, pa nima možnosti, ne, ker je tu kosko, teolog je lahko direktor varstveno delovnega centra, magister ekonomije pa ne. No, ampak to se je potem, glejte, jaz moram to povedati, zdaj lahko, ne, ak sem v pokoju. No in pač, glejte, Špela je potem doktorirala in naslednje leto je ona imela doktorat in je bila potem sprejeta za direktorco pravo, ne, ne vršilca dolžnosti, tako da, ja, čestitke, Špela. Ja, se to je bilo glih tisto obdobje, vede 40 sem bila, 40 let sem bila stara, tako da sem nekaj, zdaj bomo vse tist pošpricali, kar je treba, da bo delali naprej, ne. In tukaj jim rekla vsa zahvala res kolektivu zaposlenih, ker mi smo že takrat leta 2014 štartali. To ni bila več, tako kot je mami velika trekla pa hotla, da si skupaj postavljajo cilje, da so skupaj postavljajo vizijo, da je vsak zaposlen samo iniciativen, da si želi izobraževati. Rečemo, to je zdaj naš kolektiv, bom rekla, dosegel, pa štejemo že 53 zaposlenih, jaz sem bila takrat 2018 zaposlena, ker dejansko se je razvil pač dodatne bivalne enote prinesejo, ker nucaš izmene v treh enotah, ne. Potem so dodatni projekti, ne. Poleg tega imamo pa tudi še 50% uporabnikov skor več, ne. Tako da dejansko se stalno razvijamo, pa tudi rastemo zraven, ne. In tega ne moreš, če ne bi bila, ne vem, ta samoiniciativnost, odgovornost zaposlenih, velika tudi, ko gledam, ne vem, te knjige, dejansko je šlo iz te delovne organizacije, kjer bilo najprej predvsem delo vrednota, pa to, ki je mami rekla, da se je vse skupaj postavljali, do tega, da se stalno učiš, do tega, da smo začeli po z inovacijskem procesom, kako bila pa lahko še večja ta normalizacija, storitve, ko bi to omogočile, do tega, da na koncu priješ do res neke ozaveščene organizacije, sploh zdajle ta COVID čas je to ponesel, ko mora biti čisto vsak člen, bom rekla, fleksibilen, samoiniciativen in odgovoren, ne čakati, kaj ti bo nadrejeni rekel, kaj ti bo direktor rekel, ampak enostavno veš, ko je naš cilj, pot do tja je pa odvisna od trenutnih okoliščin in sam si tist, bom rekla, gospodar za dosego tega cilja. Ne? No, mami je prej omenila, da seveda denarja zdaj nimaš toliko, če bi sprejela neko drugo službo, ampak domov pa bolj kot ne tudi bolj pozno hodiš. Mimo grede, po tem predavanju te že čaka, ne, delo nekje drugje, tudi za varstveni delovni center. Ampak preden na to odgovoriš, prosim, nismo še nič govorili o tem, kaj vse pa delate v varstveno delovnem centru skozi vsa ta obdobja, katere osebe so vključene, kdo sploh lahko postane uporabnik varstveno delovnega centra? Dejansko v osnovi so vključene to osebe, ko imajo odločbo o invalidnosti, po zakonu o socialnem vključevanju invalidom, prejšnji zakon o družbenem varstvu je to, duševno in telesno prizadetih oseb in sicer imajo možnost vključevanja po 18. letu, zdaj po novem se lahko tudi v šoli do 26. leta, tako da nekateri pridejo že v tem vmesnem obdobju, nekateri pa po 26. Zdaj končne omejitve pa to ni in tukaj so zdaj dogovarjanja, pogovarjanja ali na kakšen način programi za starejše. Tako da to so vse zdaj izzivi, bom rekla, sistemski, bom rekla, ne prihodnjih let, ampak morajo čim prej priditi skupaj z zakonom o dolgotrajni oskrbi, ker tukaj je itak problematika starejših, ko bi lahko do jutra sedel, če bi začelo tem, ki v Sloveniji ni rešena.
poleg tega so pa tukaj tudi nezaposljive osebe, s čimer so začeli že zelo zgodaj v varstveno-delovnem centru prek Zavoda za zaposlovanje, potem se je to preoblikovalo v program socialne vključenosti, kamor se vključujejo pa osebe, ki nimajo statusa, ker ali ga niso pravočasno pridobile, ali so se iz nekje priselile, ali je poškodba nastopila kasneje. Ne? In tukaj je velik problem za te osebe, ker nimajo enakih pravic kot osebe po tem zakonu o socialnem vključevanju invalidov. S tem programom se jim sicer zagotavlja neka socialna vključenost, vendar pa nimajo ne invalidnine, niti dohodka za dostojno življenje. Prav tako pa ne pravic vse te projekte, kamor lahko vključujemo osebe s odločbo. Tako da na to upozarjamo pristojne in upam, da bojo slej ko prej vključili v zakon. Da si bodo tudi to oddajo recimo ogledali. Ja. No. Kaj pa delajo osebe, uporabniki varstveno-delovnega centra? Seveda so različni, eni bolj sposobni, eni manj sposobni. Mimo grede, mislim, da imaš tam tudi eno lepo torbico. Tudi to je delo uporabnikov varstveno-delovnega centra. Ja, tudi to je delo uporabnic lastnega programa. Pa bom rekla, tudi tamle mentor, tudi zadi sta Eva, pa Velina, pa tudi ostali pomagajo zraven, kjer lahko tamle Nina, tudi Polona ima tudi zelo smisel. Ševala tudi velika zraven pritegne, tudi robi včasih, ne, ker poleg tega, da omrekla, imamo kooperacijsko delo in ta lastni program, so uporabniki pač glede na zmožnosti, mreka sami odločajo, po drugi strani pa tudi razporejajo, tako kot v vsakem delovnem procesu. Če je nekaj za narediti, se skupaj odločimo, ne vem, naročilo je takšno, mi imamo tudi sestanke z uporabniki, zdaj le tale COVID nas je malo prekinil, smo imeli tudi nadaljavo, smo se naučili, pa vse, veliko smo se naučili v tem cajti. No. Tako da, ja, in se potem skupaj zmenimo, da se bo dela, seveda pa ne delo ne sme predstavljati neko obremenito. Čeprav bom rekla, včasih roki so, kakovost je potrebno izpolnjevati, bom rekla, tudi neke prihodke, če si hočemo zakotoviti, bom rekla, take nagrade, ki smo jih navajen, pa morje, kamor smo leto šli, tako da 140 uspešno, bom rekla, zadovoljno, 6 dni na letovanju, še nedolgo nazaj, pa tudi vsi srečni pa zdravi prispeli, pa, bom rekla, zimovanja, pa razne športne igre, pa kulturni obiski. In to je vse ta nadstandard, ki ga zaslužimo, bom rekla, z lastnim programom, pa z kooperacijskim delom. Bom rekla, ta lastni program se je od tega, bom rekla, slovenske vezenine, ki je bila aktualna predvsem v času, ko so začeli z lastnim programom v delavnicah s posebnimi pogoji, do tega recikliranega programa, ki je pa predvsem pri nas zdaj aktualen, kar si želimo predvsem, bom rekla, naš moto je zdaj VIP VDC, se pravi vključeni inovativni povezani, ustrajno dosegamo cilje za človeka in naravo. Tako da, če se ne bomo pač vsi skupaj odgovorno začeli obnašati do narave, reciklirati, dejansko vsak mora nekaj narediti na tem in tudi mi smo tukaj zraven. No in da VDC ni kar tako, vse kandidatke za Miss Slovenijo, torej najlepše Slovenke, so nosile na modni reviji copate, ki ste jih izdelali v varstveno delovnem centru. Ja, naše copate so res lepe, tako da to nas vsi pohvalijo. No, vsake so drugačne, so unikatno narejene, tako da to so en najbolj prodajanih produktov. No. Tako da, ja, ponosni smo na te izdelke in veseli smo prav vsakega naročila. No, Ani, takrat, ko si ti še vodila varstveno delovni center, je verjetno že bila, že bilo bil v zraku, ti bilo v zraku tisto vprašanje, kaj bo, ko mene več ne bo, ne tebe, ampak staršev teh uporabnikov. In takrat ste bolj za uporabnike poskrbeli, ne vem, 8 ur do povdne. Pojavilo se pa vprašanje, kaj potem, ne, popovdne, zvečer. Ja, vsi naši sestanki s starši, ki smo jih imeli kar veliko in to še v ta stari hiši, no, ki je bila pa adaptirana, in da niso starši kar sedeli pa poslušali, pač pa se pogovarjali z mano in strokovnimi delavci, je vsak se usedel za mizo, tam, ki je sedel njegov otrok oziroma naš uporabnik
In takrat smo imeli ogromno naročila iz elektroelementa, te varovalke pa kape. In vsak starš, ata in mama, so šli iz naših sestankov, ki so trajali kar 2-3 ure. V glavnem vsi ožuljeni, ker so hoteli čim več narediti, da bo se pa pošteli in bo imel višjo nagrado njihov otrok. Ne? No in v glavnem, takrat so poli res, a veste, in skrb in jok. In sama sem se zamislila, kaj če bi bila jaz v tem položaju in smo začeli res tuhtati, da bi ustanovili bivalno enoto in sicer to tako, ki bi lahko tudi za vikende ali pa ko, če bi bili starši bolani ali pa da bi šli na dopust, da bi tiš čas bil njihov otrok pri nas. No in uresničila se nam je želja, ko smo se preselili v nov varstveno delovni center, smo staro hišo, ko smo jo že 5 let prej pripravljali na bivalno enoto. Z vso opremo, z vsem sam, a veste, pa kar neki let nismo dobili z ministrstva dovoljenje, oziroma tudi jaz, glede na to, da sem bila po teh strokovnih nadzorih po Sloveniji in sem videla, da se v teh bivalnih enotah dogajajo čudeži, res moraš imeti srečo, da dobiš dobre zaposlene. A veste, in po pravic povem, da me je bilo strah in sem bila kar vesela, da se je to odrivalo. Eno leto, dve, tri, štir, pet. V glavnem, no, potem pa nekega dne, res 1. aprila 2009, v glavnem mi dobimo z ministrstva dovoljenje, da smo odprli bivalno enoto. No in takrat je bilo res, veste, je bilo pa tako, ne? Zdaj pa bivalno enoto zapoln, da se bo to tudi finančno pokrilo, ampak vsi tisti, ki so bili prekandidati, dva sta ostala, vsi ostali od 15-ih, so jih pa potem raje obdržali doma, ampak tudi zaradi finančnih sredstev, ne? Ker drgat starši po te invalidnine pa tega ne bi več dobivali. No, ampak počasi, glejte, se je tudi to rešilo, bivalne so se napolnile, ustanovila se je druga, v glavnem zdaj še tretja, sploh ne vem več imenu, ker imajo neke fajne imena to. In starši, a veste, se jim je en velik kamen odvalo od srca, kajti veliko primerov je bilo potem, recimo mami je zbolela, je šla v bolnico in kaj se je zgodilo, iz bolnice jo ni bilo več nazaj, umrla je in recimo fant je ostal pri nas, recimo lahko povem se priimka, ne poznate, Miran, z Miranem je bil tak problem, pa še z nekaj, ne Špela. No in takrat se je res pokazala tista pozitiva, da naše bivalne, a veste, niso samo tist nujni dom, nujna inštitucija, ampak so mnogo več. Lahko rečem, da jim je v naših bivalnih mogoče veliko lepše kot marsikomu v domačem okolju, ker je res popolnoma za vse poskrbljeno. No, vse o tem bo pa potem lahko povedal tudi naš naslednji gost, potem, ko se bomo tebe poslovili, Toni Kosec, ja, Toni Kosec, pa seveda tudi Samira Kokalj, ki pa je ena tistih, ki pa še ima starše, ampak bi pa rajši kot v bivalni enoti živela sama, ne? Ja. In to je pa tist nov projekt, ki si jo je že prej omenila, s teboj lahko, ne? Ja, in Samira ni edina, čez dalje več je takšnih uporabnikov. Samira je imela pač to srečo, da so jo tudi starši zelo spodbujali že od mladosti k samostojnosti in dejansko je podporo našla, bom rekla, tako pri mentorjih v VDC-ju, ko sta si pač z Mihatom, bo še sama kaj več povedala, ne, zaželela živeti samostojno, se tudi poročila. Tako da Samira in jo, bom rekla, nek zgled, kaj vse se da, bom rekla, če se hoče, pa če je ta želja, pa če je podpora. Ne? Moramo pa se zavedati, da so pač zmožnosti različne in pomembno je, da razvijamo storitve, ki podprejo uporabnika, bom rekla, na področjih, kjer to potrebuje, ne da ga naredimo čist nesamostojnega, bom rekla, tako že od otroštva naprej, da spodbujamo njihove potenciale tam, kjer so močni, kjer se gradi samo zavest, pač pomagamo pa tam, kjer ne zmorejo. Uh-huh. Ker je zelo pomembno, ne? Ja, zelo pomembno, ker to daje
človeku občutek, da je živ, da dejansko živi svoje življenje, da se lahko pač odločaš oziroma si samostojen na področjih, ki jih zmoreš. Ne? Tako da tukaj so pa tudi potrebni še velik sistemski premiki, da bo tudi, bom rekla, da bomo v dejanjih naredili tisto, kar je obljubljeno v vseh konvencijah. Ne? No, sej, potem bomo še kakšno v nadaljevanju o načrtih. Ana, preden pa se midva posloviva, hvala ti za vse, kar si povedala. Bi te pa še tole vprašal. Če bi se še enkrat odločila za podobno poklicno pot, pa sej, to je, ni poklic, to je kar način življenja, bi se odločila za podobno? Ja, sigurno, sigurno, ker veliko krat so mi Špela pa Polona rekle, mami, najbolj srečne bi bile, če bi se našle v takem poklicu, kot si ti, da bi tako uživale na čeprav težkem delovnem mestu kot ti. No in vidim, da smo si po karakterju, obe smo levinje, čist, jaz sem jo rodila skoraj za svoj rojstni dan, zelo podobne in v vsakem človeku, v vsaki naši osebi, v vsakem našem uporabniku ali pa v zaposlenem, res obe imamo feeling, da čutimo in vidimo tisto, za kar so sposobni in kar je treba nadgrajevati. In morda na trenutke smo, jaz za Špelo niti ne vem, kako deluje, ampak včasih sem delovala kar strogo. Ampak vidim, da, a veste, tako pravijo, da tudi otroci imajo radi tiste starše, ki so jim celotno to najhujše obdobje postavljali meje in jih usmerjali v pravo pot, kajti ko si star nekje 30 let in svoji mami ali pa očetu očitaš, mama, zakaj si mi takrat pustila, da sem luto, zakaj nisi bila bolj stroga, se potem pokaže kot tisto pravilno. In meni, če dovoljš, Igor, bi prebrala recimo od enega mojega uporabnika, ki je prišel iz Hrastnika, bil je naspidiran na sto in en način, ne znam točno, da noč, ne, nočem žaliti, ampak živ, res, bil, živ. Živ, živahen, še pa še. No in par dni nazaj dobim njegov mesič. Gospa Ana, najlepša hvala, da ste se na današnji, da ste me na današnji dan sprejeli v VDC. Brez vaše pomoči danes ne bi bil moški in odrasla oseba. Hvala, vedno vam bom hvaležen in vsako besedo, ki ste mi govorili in pomagali, hvala. No. Tako je to, ne? To so najlepše besede. Ana, hvala. Vem, da boš še naprej spremljala delo svoje hčerke pa vseh tistih svojih bivših sodelavcev, predvsem pa gledala razvoj tudi svojih uporabnikov, ki si jih ti na nek način pripeljala pa jim omogočila, da lahko živijo in ustvarjajo v varstvenem delovnem centru Zasavje. Hvala ti. Zdaj pa se nam bosta pridružila bolj na sveže poročena Samira Kokalj. Samira, prosim. Pa ne Anton Toni Lisec, ampak Toni Kosec. Tam nista poročena tje dva. A nista še? No, ne. A ja, ne. Zmiha tam je poročena. Ja, Toni ne, ne, Zmiha tam, ja, seveda. Se je drug priimek, ne? Da ne bomo štrajt naredili. Ker mikrofončka lahko zameta vsak svojega. Samira pa bova midva začela. Nazadnje sva se midva pogovarjala o tvojem stanovanju, ki si ga deliš skupaj z svojim možem, Kokaljem, ja, ki prihaja iz Litije, če se ne motim. Ja, okolici Litije, tebe, Polšnik. No, pa mi povej najprej nekaj o svojih začetkih v varstveno delovnem centru. Kdaj si se ti sploh spoznala ali pa prišla v varstveni delovni center? Jaz sem v VDC prišla leta 2006 in sem že skoraj 14 let v VDC-ju. Kako je bilo na tistih, v tistih prvih začetkih? Ja, prvi težki časih, ja, spoznavanje pa to, no, kar težko mi je bilo. No, tebe veliko krat vidimo na kakšni prireditvi, tudi ko so bile kandidatke za mis v varstvenem delovnem centru, da tudi zelo lepo plešeš. Ja, hvala.
Kako pa to, da ti je to tako všeč? Ja, to je zahvala naši mentorci Kim. A, zakaj pa tako rada plešeš? Ja, že mehnka, no, to me ful veseli. No, in kako to, da si se ti odločila, da si boš ustvarila lastno življenje, da boš imela moža, pa da boš potem šla na, ne vem, da si našla svoj kotiček? Ja, staršem smo tako se pogovarjali, kako naprej, glede starovanja pa to, da že prihajam v lete, da ne morem skozi z njimi biti, ne, rada bi živela samostojno. In? Kako je to potem nastajalo? Ja, no, bila sem pri Mihatu nekaj časa, no, in sem videla, da je zelo težko, ker ni bilo nobene trgovine, zdravniki, nič ni bilo bliž, in smo se odločila, usedla smo se, da bomo poiskala stanovanje. In kako se vidva to usedeta pa pogovarjata? Kdo nosi hlače? Ja, kakor kdaj. In kako sta se potem dogovorila, kako sta lokacijo našla? Kdo vama je pomagal? Pomagal so nam njegovi in moji starši, no. Tako da jaz sem se prijavila na mojega očeta stanovanje, ne. Oddala vlogo za stanovanje in čakala dve let. In kako je bilo potem, ko sta se selila, vam je kdo iz varstveno-delovnega centra pomagal? Ja, no, tudi ta projekt ste boj lahko tudi, pa mentori, no, jaz sem res vsem hvaležna, no. Tako da res sem ponosna tudi mojim staršem, njegovim staršem, res. In kako je zdaj, ko živite na svojem? Ja, super, no. Sma zase, mama mir, le, uživama. Rekla si, da enkrat eden nosi hlače, drugič drugi. Ja. zdaj ne vem, pri vama sem da videl, da imate samo eno televizijo. To zna biti problem, ne? Ja, no, Miha ima ful šport gledat, no, pa nogomet pa to, no. Vse drugače pa zmenima, vse drugače pa ni problem, no. Jaz jim večkrat kolegem ven na sprehod pa to. Drugače pa oba hodita dopoldne v službo varstveno-delovni center? Ja, oba. In kako je bilo v času, ko je bil ta COVID, pa se je še kar, no, ampak ko ste bili doma, ko je bilo vse nadaljavo? Ja, zelo težko, no. Pogrešali smo naše mentorje, ki sem zelo ponosna na jih. Sodelavce, prijatelje, ker nismo ne smeli nikamor iti, ne. Težko je bilo, no. Težko. In kaj sta takrat doma delala? Sta tudi kaj delala za varstveno delovni center? Zahvala bi se mentorju Andreju Gačniku, no, ker nam je domov pripeljal del za Devesoft, ki smo ga delala, no. Tako. Drugaj sta se pa bolj kratkočasila, ne? Ja. Potem sta bila verjetno oba zelo srečna, ko so se vrata varstveno-delovnega centra odprla. Ja, to smo res komi čakala, no. Tako da to je naši špili za zahvalo. Da se res trud za nas, no, to mi pa zelo velik pomen. Sta bila vidva tudi ena od tistih 140, če sem prav razumel, ki sta bila na morju? Moj mož ni bil, no, sem bila pa jaz. Je ti kar pusto? Ja. Ja, in kako je bilo? V redu, fajn. Si mu kaj povedala potem doma? Ja, se sem rekla, da bo še drug let, če bo vse posled, pa če bo vse v redu, da ga znam spet. Tukaj bom pa sam malo prekinila, ker to bi sam rada rekla, tiske prej mami tudi govorila na ministrstvi, ne. Mi smo bili res marca, smo prišli zimovanja in potem je bil, so zaprli varstveno delovne centre. Sami smo že zelo hitro začeli nadaljavo, bom rekla, mentori so obiskovali uporabnike na domu, bom rekla, izven sistema, potem smo to v sistemske rešitve pripeljali in tudi dosegli, bom rekla, da se v naslednjem valu, bom rekla, pol oktobra, ko se je zapirali, varstveno delovni centri niso več zapirali. Ne, v primerjavi šolam pa to, ko se je mogli potem dosežiti prek sodišča, ne, so nas na ministrstvi poslušali, videli so, kakšne so stiske, da ne morejo vse nadaljavo in dejansko smo potem z upoštevanjem vseh ukrepov, bom rekla, med prvimi smo imeli tudi možnost cepljenja, zdaj o tem ne bi veliko govorila, sem dejansko, mi smo bili vsi veseli, da smo se lahko cepili in tudi, bom rekla, ta normalizacija življenja, to, da smo šli lahko na morje, vse to je tudi posledica tega, da smo cepljeni. Ker ste imeli pa tudi zaradi teh COVID ukrepov kar precej prostorske stiske za organizacijo teh rdečih con, je pa bila pred nekaj dnevi podpisana zanimiva pogodba, ne, za dograditev. Ja, ravno eno leto dni nazaj v tem našem strateškem planu, ko pravim, da ga skupaj z zaposlenimi naredimo. Jaz sem zdaj drug mandat leta 2020.
se je začel ta naš strateški program VIP VDC za človeka in naravo in noter je bil tudi prizidek, ki smo ga imeli v planu zgraditi do leta 2025, vendar pa je situacija nanesla, da dejansko z razmiki med delovnimi mesti, če hočemo mi imeli odprt, pa bivalna enota, da imamo mi dovolj prostora, potem za sivo, za rdečo cono, nismo imeli nikjer za postaviti, ampak smo mogli enostavno dnevni del zapreti, če smo hoteli imeti sivo rdečo cono. Na srečo moram potrkati, vsem tem času v bivalni enoti nismo imeli rdeče cone, eden redkih socialno-varstvenih zavodov, kar ga zahvala spod zaposlenem, da smo res krajno korektno javljali, se testirali, prc potestirali, vse še preden je bilo kaj potrebno, tako da smo pravi čas zajezili, če je že do česa prišlo, tako da nihče od naših uporabnikov v VDC, v bivalnih enotah, podvelnari in ribniku ni zbolel, tako da tukaj je res tudi neka zelo velika pohvala zaposlenom. Ne. No, v varstveno delovnem centru je pa tudi nekaj zelo odličnih, ne samo plesavcev, ne, tudi zelo odličnih športnikov in Toni, moj dolgoletni prijatelj, tudi včasih igrava na mizni tenis in imava zelo napete dvoboje, kajti on je večkratni državni prvak v namiznem tenizu specialne olimpijade. Ampak se ne more biti drugače, če si hrastničan po rodu, ne? Če se ne motim. Ja, sem. A boš dal mikrofonček? Ja, sem po rodi hrastničan, ja. In ti si poznal tiste najboljše hrastniške namiznoteniške igralce, jih lahko malce našteješ? Sestre Ojstršek. Pa verjetno Vecko ta? Pa Vecko, ja. Pa zdaj, dober, tega tenoga nisem tukaj poznal, Jorgiča. Navijaš pa za njega, ne? Ja. In zdaj lahko predvsem jaz povem, ja, da je on obljubil, ko pride iz tujine. Da, da, ko pride iz tujine, pride k meni, mislim, prav uvedeti se, če bo lahko. In mi bo prinesel lopar, pa bom odigrala ene, dve igre ping-ponga. Super, ne? Mhm. In s podpisom, ne? Tako kot imaš loparček, ne vem, če ga še imaš, od Vesne Ojstršek. No, dej povej, ti si eden tistih prvih, ki ste prišli v varstveno delovni center. Kako se ti spomniš tistih začetkov? Uf. Ko sta prišla Franjo pa Anih v dom k meni na obisk in sta rekla, da se bo odprla bivalna, sem bil prvič kar zelo navdušen, tako da sem jih že včasih mogel Franjota po telefoni klicati, pa ga preganjati, kdaj bo ti zdal, da sem lahko selil. Poj, ko je pa prišel, sem pa malo težko šel iz doma, ne? Ker sem se, po eni strani sem se zavedel, grem na boljše, po drugi strani pa spet ne, ker svoboda v domu, ko nobedne skrbi za tebe, si sam svoj, ne? Je čist nekaj drugega kukar, če imaš ti kontrolo, pa da te eden vod skozi tvoje življenje. Tukaj bi tudi skoristil priliko in bi se gospe Ani... Ista generacija. Ne, veste, bo Toni. Zahvalo Toni. Ja, ja, zahvalo, da sem me sploh sprejel. To je bilo pa že dolgo nazaj, ne? Ja, dolg. Koliko si bil star takrat? Malo čez 20. In se še vidiš veliko tistih, ki ste takrat prišli? Ja, zelo v bivalni nas je rečmo lahko, da smo od samega začetka. V tej bivalni prebajari smo trije, pa tam v stanovanski dve stanovalke. Tako da od prvih šestnih je še ostal pet. Kaj ti bilo od vsega najbolj všeč v vseh teh letih? Ne vem, včasih smo rekli v šoli malica, ne, pa telovadba. Dopusti? Skupna letovanja, državna prvenstva, specialne olimpijade? Ja, večinoma vse. Ker ne vem, kako bi živel,
če ne bi bil v bivalni, če bi imel tako možnost, da bi se lahko ukvarjal s športom. Ker prvo let, ko sem prišel, je Milan rekel, če bi probala, ne, sem rekel, lahko probamo, pa če bo šlo, bo šlo, če ne bo, ne bo, ne. In potem smo videla, da gre in smo začela ustrajati na tem. To je Milan Bedrač, ne? Ja. Pa samo na mizni tenis je še kakšen drug šport? Od kraja sem tudi sodeloval pri nogometni ekipi. Vem pa, da ti zelo strastno igraš, ne? Včasih tudi loparček poleti po mizi. Ja, ja, to pa je, ja. V glavo pa ne, ne? Mm-mm. Se kaj spomniš teh naših dvobojih, ko sem bil še na JTV-ju? Ja, se spomnim. Te prvo let so izmagali z EEV-ja, pol naslednje dve let je bil pa VDC boljši od jih. Tako da na eno tekmo še čakamo, da bo ti spuhal last od enega. Aha. In upam, da bo to čim prej. Ampak tu ni nič popuščanja, to je vse napolno, ne? Ne, vse je napolno. Si treniral kaj? Ja, smo malo. Si. Te kaj čaka, kakšno tekmovanje zdaj v bližnji prihodnosti? Ne. Da bi jaz vedel, ne. Dokler je korona, ne. No, prej si pohvalil Ano Režun, ne? Ja. Zdaj, kako pa ti gledaš na njeno naslednico? Špelo, hčerko? Špela je zelo prijazna. Se pozna, da je hčerka v Dani. Razume. Pa če je treba ti razložiti, zakaj mora biti kukor je, ne? Ker pri nas, rečemo vsaj o naši bivalni pribniki, smo že vsi kumi čakali, da se bo enkrat odprli, da smo lahko sami kam. Do zdaj smo mogli imeti vse še zdaj tudi, no, ampak lahko gremo pa sami na sladoled, v Evropark, na sprehod, pa to prej ni bilo možno, ne, smo skus mogli biti noter in človek, ko mora biti noter, morata dolgcajt, ne. Uh-huh. In potem, ko nam je razložila, pa povedala, zakaj se gre, smo jo začeli počas upoštevati, pa videti, da gre za res, ne. Da ni to hec, ne? Da ni to hec, ker Bog ve, kako bi bilo, če ne bi bilo takih ljudi okoli nas, kakor jih imamo res. Si hvaležen, ne? In tudi vidiš prihodnost, se tudi vidiš, ne vem, do konca življenja v varstveno-delovnem centru, v bivalni enoti. Ja, upam še, da ne, ker bom že hmal star, upam še saj ene 20 let. Ah, ja, pa menda, pa tudi če kaj več, ne? Ja, če bo Bog dal, ja. Ja. Pa se to nima tudi, ne, v bivalni enoti ima zakonsko pojstilo. No, se to sem pa jaz hotel vprašati, ker veliko, ne, teh vaših uporabnikov se poparčka, ne? Ja, se to je pač normalizacija življenja, tako da tukaj, ko nekdo govori o osebah s posebnimi potrebami, je meni tak termin, no, ko ni glih najbolj posrečen, ker imajo čisto enake potrebe, pač ljudje, edino podpreti jih moramo pri njihovem uresničevanju, ne. Tako da terminološko ni najbolj posrečen, ne. Je tudi Toni, ne, našel svojo, ja, ljubezen. Ja, sem jo najdel, ja. In drži še kar? Ja, smo še kar skupi. Kako pa je pri vama, glede hlač? Ja, ponovati jih bolj una nos, ko jaz, no. Ja, tako je, ne. Ja, sej. Lej, Samira se smeji, ne. Ve, kako je pri njej doma, ne. Samira, si ti pri kakem drugem športu tudi aktivna? Ja, pa mimo grede, kaj delaš v varstveno delovnem centru takrat, ko si? Imeli smo plesne, no, takole, kakšne vaje. No, kaj pa delaš, ko si tistih 8 ur v varstveno delovnem centru? Kooperacijo. Kaj to pomeni? Nosilce pakiramo, varimo, štejemo. Sodiš med bolj pridne? Ja, to lahko pa Eva pa Evelina povejo. Kimata. Se vidiš do konca svojega življenja v varstveno delovnem centru? Ja. Se. Sem da je zdravje. No, nismo pa še tebe vprašali, kako ti si že spoznavala tudi Ani, ko si prišla. Ja. Pa se potem že sočasno spoznavala tudi Špelo.
Ja, obe so zlata vredne, kot je Ani tudi Špela. Špela, lepo slišati. Same pohvale. Špela, midva ob koncu tega pogovora pa greva še malce v prihodnost. Kaj si lahko obetamo o varstveno-delovnem centru, ne vem, čez 10 let? Bo to še, ne vem, 50, 60 več uporabnikov? Bodo še kakšne druge stvari, ki se bodo dogajale? Jaz bi bolj kot od neki kvantiteti rada govorila o kvaliteti in jaz si predvsem želim, da bi varstveno-delovni centri po celi Sloveniji spremembo tudi sistemska zakonodaja, prej Ani povedala, da je 40 let stara, da le res so velike zahteve, zaradi tega grem jaz tudi danes po telem srečanju, na skupno srečanje 2 dni vseh direktorjev slovenskih VDC-jev po svet pripravljamo 22.9., ker dejansko sistem mora jeti naprej in podpret, bom rekla, vse ljudi pri vključujočem življenju v lokalni skupnosti s podpornimi storitvami in VDC-ji so lahko centri, imamo strokovni kader, imamo znanje, treba je pa omogočiti življenje po izbiri, bom rekla, uporabnika, če si želi bivati doma s podporo, če je tudi svojec starejš, ko ne zmore, se pa s podpornimi storitvami omogoči bivanje obema doma. Na drugi strani pa takrat, ko se pa ne zmore več oziroma tisti, ki ne zmorejo, pa da se poskrbi z, bom rekla, domače, manjše enote bivanja, tako kot jih razvijamo tudi v VDC Zasavje, da se pravočasno naredijo tudi širitve, tukaj siguren govorimo tudi o kvantiteti, ne? Predvsem pa, da se sistemska zakonodaja spremeni na raven, to, kar imamo zdaj na, bom rekla, pilotni, projektni ravni, VIP Zasavje, s teboj lahko, in pa tudi, bom rekla, sami kadrovski normativi, da se prilagodijo, bom rekla, tako starajoči populaciji, kakor do temu, da se zdravstvo, rehabilitacija pripelje tudi v dnevni del vodenja varstva pa zaposlitev pod posebnimi pogoji. Saj vemo, da lahko z neko rehabilitacijsko dejavnostjo obdržimo dalj časa samostojno življenje uporabnika, tudi, bom rekla, vse življenjsko učenje, ne, tako ko velika podarjajo pri VDC-jih, da je to pač prevelika delovna smeritev, ne. Delo je vrednota in je, bom rekla, neka lastnost oziroma značilnost odraslega človeka in fajn je, da to upravljamo tu drugi strani, pa ne smemo pozabiti na ohranjanje znanja, bom rekla, vse tist, kar so se naučili, bom rekla, v šoli, zaradi tega, ker treba je tukaj ustrajati in na pismenosti in na računanju tist, ko to zmorejo in pa seveda na vključevanju v okolje, povezovanje, bom rekla, čist z vsemi inštitucijami, ker sam bom rekla, 53 zaposlenih ni dovolj za podporo 150 uporabnikom v zasavskem okolju, tukaj sta še Litija pa Šmartno, ampak je zelo pomembno, da sem rekla, čim več zasavskih organizacij, bom rekla, tudi podjetjih preko operanskega dela pa drugih aktivnosti z nami povezuje, mi z njimi, ker na ta način lahko gradimo, bom rekla, vključujočo, bom rekla, še bolj napredno družbo, kjer bo, bom rekla, vsakem prebivalcu Zasavja lepo živeti, ne. Nič, če nismo danes v denarju, to sem prišparal za konec, kako se varstveno-delovni center nekako financira, da shaja. Tudi vem, da so razlike, ali je nekdo pri vas, ali pa je v domu upokojencev, ne? Finančno je to zelo različno, ne? Ja, nekako nepošteno. Finančno so razlike, zdaj kaj je pošteno, kaj je nepošteno. Prej sem prvič slišala, je Ani rekla, tako da tole, če bojo domovi poslušali, da so vzeli s malhe za domove, pa so daj za obnovo zasavskega VDC-ja, zihar še kdaj slišala, zaradi tega, ker se velikrat pač primerjamo te storitve, ne, sem dejansko jo pa, da je treba skupaj pogledati, ne, in poskrbeti, bom rekla, tako za podporo starejših, ker itak bomo tudi vsi enkrat stari in je treba vzdržen sistem narediti, bom rekla, tako kot kar za podporo, bom rekla, uporabnikov VDC-ja, tako da jaz ne bi zdaj govorila
govorila, kdo ima preveč, kdo premalo. Mi se pač financiramo z razliko od, bom rekla, začetnih 30 let, ko je bil glavni vir financiranja proračun ministrstva za delo, družino in socialne zadeve. Je tega zdaj samo še polovico, zato ker polovico predstavljajo ostali viri, in sicer je to pridobljen denar strani ministrstva za zdravje, ki smo ga dobili z stanovalcev enotah bivanja, ki omogoča tudi fizioterapijo pa vse ostale zdravstvene storitve, ki jih potrebujejo. So tukaj evropski projekti zraven, so tukaj, bom rekla, oskrbnine uporabniki, pa tudi, bom rekla, proračun občin, ki z številom uporabnikov v bivalnih enotah narašča, ker financeri storitev bivanja pokriva uporabnik svojo invalidnino in pa občina, ne. In tudi tukaj občinam jih hočemo spodbujati, da le poskrbijo za stanovanja, ker to je tudi eno tisto pomembno področje. Tudi za, ne vem, če je samska oseba, uporabnik VDC-ja, težko pride na listo, nima družine do stanovanja, vendar je tukaj tudi podjetje Spektr, bom rekla, vstopil v ta naš projekt S teboj lahko in nam pomaga priskrbeti primerno stanovanje. Tukaj imamo še veliko dela, ker dejansko jih primanjkuje v Zasavju. Se je tudi za občino to na koncu, na eni strani kakovost življenja uporabnika veliko večja, podporne storitve bomo imeli slej ko prej tudi sistemsko na voljo, ker verjamem, da bo ta projekt, bom rekla, v roku 2 let šel v sistem. Potrebujemo pa dovolj stanovanj v Zasavju, da bomo omogočili tistim uporabnikom, ko so tega zmožen in si želijo samostojnega bivanja v Zasavju s podpornimi storitvami. Tisti, ki pa si tega ne želijo, niso zmožni, pa seveda dovolj prostora v bivalnih enotah, ki bomo mogli slej ko prej tudi do leta 2025, bom rekla, vsaj še eno narediti. No, nekaj denarja pa lahko zaslužite tudi na trgu z svojimi lastnimi izdelki, pa verjetno ne prav veliko, ne? Bom rekla, ta vir financiranja pri nas ni zanemarljiv, no. V letih pred COVID-om, ker to se zdaj vseeno pozna, predvsem na lastnem programu, ne, so bili ti prihodki tudi, bom rekla, čez 100 tisoč evrov, kar je v proračunu nekaj manj kot 2 milijona evrov sedaj, bom rekla, 5% oziroma še več, ne, včasih. Torej, boste še delali, ne? Ja, sigurno, ker to nam je nek nadstandard pomen, to je denar, ko se lahko skupaj odločimo, zakaj ga bomo porabili. Ne, na vse zadnje tudi se skupaj odločimo, da sofinanciramo te evropske projekte, ko prinesejo potem dodano vrednost, ko kakovost življenja na eni strani uporabnikov kot zaposlenih, tudi svojcev, ker dejansko vsi skupaj smo tisti, ko lahko prispevamo, da na koncu zaživimo, bom rekla, eno fajn življenje v Zasavju, pa mogoče vse to skupaj razširimo tudi na ostalo Slovenijo. Za vse tri še zadnje vprašanje. Seveda je treba imeti po delu tudi kakšen hobi. Imaš kakšnega? Samo enega bi se pa težko odločila. Res? Jih imaš več? Ja. Ma se to je fajn, ne? Kaj pa ti, Samira? Ja, takole sprehodi, pa z nečakinjam, se ukvarjam. To je to? Ja. Jaz pa, če imam cajt, grem ribe lovit, če ne, sem pa doma. Pa kakšno tekmo gledaš, ne? Jo, fuzbal pa rad gledam, sploh šport. In napoved Slovenija-Hrvaška oziroma Hrvaška-Slovenija? Po mojem mišljenju bomo zmagali 2-0. Super, evo, zaradi mene tudi, če se res to kar takoj že zdaj naredi. Hvala vsem, ki ste prišli, hvala vsem sogovornikom, tudi Ani, za ta, jaz upam, prijeten popovdne, ne? Prijetno popovdne. Hvala. Hvala, Igor, za povabilo. Hvala. Hvala. Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Ponedeljek je dan za reporter.